Žujo, tole pa brez izgovorov zmoremo vsi, ne glede na to, kje ste. 10 minut, 10 intenzivnih vaj, jaz, vi, mi vsi tukaj zdaj. Z elastiko in žogo. Ker skupaj zmoremo. Začnimo. Ledveni del hrbtenice pritisnemo v tla, glavo pa malenkost dvignemo. Med ledvenim delom in tlemi ne sme biti praznega prostora. Pri zaveslaju zmerno navzven raztegujemo elastiko, komolci pa potujejo ob telesu. Začutiti moramo predel med lopaticami. Za lažjo stabilizacijo se z rokami upremo v tla. Skoncentriramo se na zadnjične mišice in mišice zadnjega dela stegna. Za čim boljšo aktivacijo mišic stopali močno pritisnemo žogo v tla. Drža je vzravnana, pri zaveslaju naj bo fokus na aktivaciji hrbtnih mišic. To dosežemo tako, da skušamo stisniti lopatice. Poskoki naj bodo dinamični in povezani. Pri počepu kolena potisnemo nekoliko navzven v smeri stopal.
Vajo izvajamo počasi in kontrolirano. Ne zamahujemo. Popogib trupa naj ima tako amplitudo, kot jo omogoča moč trebušnih mišic in gibljivost. Težo imamo na prvi nogi, hrbet naj bo poravnan in nagnjen nekoliko naprej. Za lažje ohranjanje ravnotežja naj bo pogled usmerjen naprej. Komolce imamo rahlo pokrčene in zapestja iztegnjena v podaljšku podlahti. Za boljšo stabilizacijo zavestno stisnemo mišice trupa. Pazimo, da smo v trupu poravnani in tako večino bremena prenesemo v ramenski obroč. Vkolikor imate dovolj moči, lahko vajo izvajate v opori na stopalih. Roke popolnoma iztegnemo in močno upremo v tla. Pazimo, da boke ohranjamo v nizkem položaju. Vkolikor je vaja za vas nova, naj bo amplituda majhna. We'll be right back.
Evo, 10 minut je za nami, ni tako težko, a ne? Če pa ste še polni energije in želite z vadbo nadaljevati, izberte naslednje vaje. Vsi ostali, ki pa ste za danes zaključili, pa vas vabim, da se subscribejte na naš kanal. Jutri se pa spet vidimo na 20-minutnem programu. A zmerjeno? Ja? Odlično!